Hvaljen Jezus, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. O Gospa moja, o Mati moja, Tebi se vso darujem in da se Ti vdano izkažem, Ti danes posvetim svoje oči, svoja ušesa, svoja usta, svoje srce in sebe popolnoma vso, ker sem torej Tvoja, o dobra Mati. Varuj me, brani me, kakor svojo last in posest. Amen. Marija, pomoč kristjanov, prosi za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Lepo pozdravljeni na kanalu Scutum Fidei, v oddaji Izza mamine mize. Danes bi rada spregovorila o vzgoji za nebesa. Gre za to, da vzgoja za ta svet, da spraviš otroka na svet, je premalo. Treba ga je spraviti v nebesa. In če tega prizadevanja ni, se ta vzgoja po nujnosti, bi rekli, kremži oziroma, spridi na neki ravni in je enostavno smo ciljali prenizko, ne. Torej, večkrat slišim ljudi, ki rečejo: "Ja, zdaj je star, 20 let, midva sva opravila, vse je v njegovih rokah." Ni res. Otrok je tvoja briga vse do tvoje smrti in še čez. Ti si ga spravil na svet in ti boš, pred večnim sodnikom odgovarjal, ali bo tale otrok, zveličan ali ne. Ne rečem, da je to tvoja, izključna odgovornost, se pravi, seveda otrok je, bolj ko odrašča, več odgovornosti je na njegovi strani, ampak, nikoli pa ni, to starševstvo, ki skrbi za, svojega potomca, v bistvu se nikoli zares ne izpne, ampak se samo spreminja, ne. Se pravi, vedno več je to v obliki molitve, duhovnega spremljanja. Se pravi, starš, oziroma oče ali mati se umikata aktivno iz otrokovega življenja in, sta bolj nekako neka duhovna, neko duhovno ozadje, neki suport. Duhovni, recimo tudi v smislu, ko si starejši, gotovo imaš neko, širšo perspektivo, ne, se pravi, ko tvojemu odraslemu otroku se zgodi neka, ne vem, neka krivica ali misli, da se mu dogaja, ne vem, nekaj strašnega, ne, je dovolj, da ima enega, torej starejšo generacijo, ki reče: "Ja, ampak poglej, v zgodovini se je že to zgodilo, že v mojem življenju se je zgodilo to, ono." Ni vse tako punktualno, ne, se pravi, ponavadi mladi ljudje vidijo zelo egoistično, ne, in, nekako vase, vase usmerjeno in mu potem razkleneš ta pogled, širše, ne, in po zgodovinskem, premici in tudi recimo po vertikali, ne, se pravi, sedaj recimo zdaj trpiš ali sedaj imaš neko preizkušnjo, ampak to je pot navzgor, ne, se pravi, vse to je tisto, kar, odraslemu otroku lahko ponudiš, vse do svoje smrti in pa potem seveda, ko upamo, da prideš čim prej v nebesa in od tam trosiš milost zlasti na svoje in pa seveda tudi na svet. Zakaj sem se odločila za to temo? Razlogov je več, ampak nekako zdaj zadnje dni sem precej malodušna, ker, seveda imam najstnike, ki, bi rekla, zelo zavračajo neko vzgojo, tako neposrednega tipa, ne, ki je bila zame zelo simpatična, no, imam še sicer nekaj malih, vsaj dva recimo sta še taka recimo, ki sta rada z menoj in, iščeta mojo prisotnost in vodstvo in, instinktivno nekako tudi fizično bližino in to. Medtem ko z drugimi, se pravi najstniškimi otroki, pa je treba iskati že počasi druge načine, kako,
ostati v njihovem življenju, ker oni te nekako seveda skušajo izriniti, ker in te tudi morajo, ne, iz določenih segmentov svojega življenja te morajo seveda. In tudi je prav, da sam znaš izstopati pravočasno iz teh prostorov njihovega življenja. Kaj jaz vem, recimo primer, ne, ko so majhni, potem spijo v tvoji postelji, si skupaj umivaš zobe in tako naprej, imej dosti manj, ne, potem pa počasi vidiš, da se zbuja ta zdrava sramežljivost, in potem je važno, da znaš potrkati, da znaš vprašati za dovoljenje, da ne brskaš po njihovih stvarih, da oni vejo, da so njihovi računi na elektronski računi nedotakljivi, da je njihova pošta nedotakljiva, da njihovi zapiski so nedotakljivi in seveda tudi tvoji, jasno. In take stvari, ne, se pravi, ti spoštuješ njih, oni spoštujejo tebe, neke meje postavljajo, zdrave meje. Ampak vseeno, ne, to ne pomeni, da pa ni nobene, kot rečeno, nobene vloge pri staršu, nasprotno, samo te stvari se nekoliko spreminjajo. Kaj se zgodi, če streljamo prenizko in se osredotočamo predvsem na vzgojo za ta svet? Postavil sem otroka na ta svet, onstranstvo pa je izključno njegova stvar. To pomeni, da bo, če, to je zlasti recimo v takem modernističnem ključu, ne, ja, ne smeš mu reči, jaz sem poslušala eno o obrobu teh Stične, ne, gospoda Markoviča, ne, kako je pač, so ga spraševali, ali naj najstnikom svojim rečeš, naj grejo, ne glede na to, ali čutijo ali ne, pač z družino k maši, ne, in potem je ambivalentno rekel, ja, da v določenih družinah pač prakticirajo, da pač jim povejo, da morajo iti, in grejo. Udari po mizi in si pač, dokler si pod mojo streho, boš hodil z nami in konec. Ali pa ne, ali pa samo nekaj, pač si na zgolj na človeški ravni blizu, ampak potem se sam odloči in tako, ne, to ne en ne drug pristop ni pravi, ne. Pravi pristop je ta, da če otroku pokaže neka nestrinjanja, neko vprašanje, neki odpor, lahko je to zelo, mogoče to zelo posredno pokaže neko neodobravanje, mogoče sploh ne na to temo, ampak mogoče na neki drug način, je predvsem važno, da ti imaš ta kontakt in potem skušaš tematizirati, ker ta otrok tudi dostikrat niti ne ve, kaj ga moti. Nima še niti tega besednjaka, tudi ko je večji, recimo, ne, tudi ko je že recimo na neki v srednji šoli pa je že odličen v fiziki, ne vem, v vseh teh znanostih, ki jim pač neki drugi ljudje razvijajo pri njem. Žal pa nimamo koga, ki bi namesto nas pri njih kultiviral, ne, to spraševanje o metafizičnih temah, ne, se pravi, zakaj potrebuje nadnaravo, zakaj potrebuje odgovore na temeljno metafizično vprašanje o smislu in tako naprej. Kje jih poiskati, ne, kdo je Bog, kakšno vlogo ima v mojem življenju in tako naprej, ne, se pravi. Ta področja moramo v tej naši situaciji žal pač v glavnem samo starši, ne, tako da jim ponujamo reden verouk. Mi recimo imamo tudi srednješolce, ki, dva srednješolca trenutno, ki z očetom vsako nedeljo delata resen verouk, ne, katekizemski, potem imajo, vem, da obstaja ena krasna spletna stran, če imate srednješolce, ki pojasnjuje Tomaža Akvinskega, z njim greš skozi temeljne
temeljna vprašanja, ne, ki recimo mlade zanima, ne, tak na malo bolj poglobljen način. Mislim, z eni ameriški dominikanci. Ta, če vtipkate Tomaš Akvinski in Dominikanci, in vam bo relativno hitro. Se pravi, te stvari, ne. Znanje, potem pa seveda jasno pogovor, ne, da razbiraš, kje ga muči, kaj ga muči, da se sploh nekako skupaj dokopamo do besed, ki bi naslovile te neke diskrepance, in potem skušamo najti prave rešitve pri cerkvenih avtoritetah, recimo kot v tem primeru Tomaš Akvinski. To je ena taka stvar, ki moram reči, da potem mene vedno znova žalosti, ko vidim zdaj smo bili tudi na pohodu za življenje v Kopru. So se pogovarjale z ljudmi, tudi malo o vzgoji in to, s starimi prijatelji. In vidim, da dejansko je ta modernizem nekako taka, ali pa ta modernistična pastorala ena taka sila, ki dejansko trka, namesto da bi družila družine skupaj, ne, se pravi, da bi bil Bog neki kohezivni element, okrog katerega se družina povezuje, se dejansko začnejo družine trgati narazen, ne. Se pravi, starši so recimo globoko pa to tudi širše vidim med prijatelji oziroma znanci. Recimo starša sta še prepričana modernistična vernika, tudi vključena v razne dejavnosti, vdiže in te stvari. In potem je mogoče kakšen otrok je to zelo posvoji, ne, in je morda, ne vem, sklepam, malo bolj ekstrovertiran, malo bolj recimo temu pozunanjen, rad ima to tekanje od dejavnosti do dejavnosti, recimo neki skavtski tip, ne, jaz recimo nisem bila tak tip, ne, in sem zato hitro izpadla, ker sem tudi iz take modernistične družine izhajal, ne, oziroma z njo novosorno. In potem, če si recimo malo bolj poglobljen, zelo hitro izpadeš iz tega špila, ne? Ker pač potem začneš pa v teh sekularnih, v mojem primeru je to bilo pač v literaturi, ne, v šolski literaturi, v svetovni literaturi, slovenski literaturi, iskati odgovore, ne, in potem to lahko pelje zelo daleč stran, ne. In tipično za take modernistične družine, skratka, je to, da taki otroci odpadejo zelo hitro od vere, nevere, ne, in potem ostane mogoče kakšen bolj tak, recimo, ki je zelo vodljiv ali zelo pač aktivističen ali pač nekaj ga nagovori. Ostali pa s takšnega ali drugačnega razloga odpadejo in potem gre tu za več desetletij, traja lahko ta agonija, ko se ti odnosi dejansko vedno bolj krhajo, vedno očitki, zakaj ne greš k maši, zakaj to, zakaj ono. In namesto da bi vera družino pozvala, jo vedno bolj razbija, ne. In to je tisto, česar se je bati, ne. Se pravi, to je slab znak, ne. To pomeni, da ta pastoral oziroma ta teologija ima neko težavo, ki ni prava, ne, ker prava vera, ne, prava vera je tista, ki vendarle na neki temeljni ravni družino povezuje, ne, in zdaj, ko sem se tudi pogovarjala, moj odgovor je pač družinski rožni venec, ne, družina, ki vsak večer moli rožni venec, ne glede na to, kako se počutiš, kaj ob tem doživljaš. Enostavno si zastaviš 1 uro, zvečer zmoliš rožni venec, potem pri nas sledi večerja. Nobenega problema, imamo zdaj že 14-nike, zaenkrat ni nobenega problema, pa nismo nikoli bili prav, da se morajo točno določeno obnašati, pa točno določeno. Torej, ja, vsi klečimo, ne, pojemo in tako, ampak
Vložim marsikaj, pa grejo kaj na WC, pač je borba, no, za neko pozornost, pa to, ampak generalno vidiš, da enostavno vidijo v tem nekaj več, ne, se pravi, vidijo, da je to ena točka v njihovem kaotičnem življenju, ko vsi klečimo in gledamo v eno smer, pri nas je to bokov kotek, ne, tale. In ne gledamo fotra, ne gledamo mamo, ampak gledamo Boga, ne. Se pravi, to človeka ne poniža, to družino povezuje nekaj več. Ne fotrova filozofija, ne mamina gnjavaža, ampak preprosto je temelj te družine nekje više. In če vidijo, da oče in mama klečita pred nečem večjim od sebe, potem bodo tudi oni nekako lažje sprejeli. Ker je pa modernizem tak, da postavlja v center človeka, to enostavno odbija, ne? Ker potem se moraš podrediti župniku, ali se moraš podrediti fotru, ali se moraš podrediti animatorju, ali ne vem komu. In to se človeku enostavno upre, ne? Ti enostavno ne moreš svojo nesmrtno dušo slediti eni drugi ustvarjeni stvari, ampak temu jaz rečem malikovanje, ne? Malikovanje je, ko po božje častiš ustvarjene stvari. Človek je ustvarjen za nebesa, se pravi za nadnaravo, in to ga ne ponižuje in ga tudi ne odbija, ne? Čeprav so borbe in so vprašanja in to, in so prečiščevanja, ampak to enostavno je tisto, ki potem v končni instanci drži družino skupaj. Za zaključek bi rada povedala, da sem vesela, da smo kot družina bili skupaj na pohodu za življenje. Tu tam vidim, da žal nisem veliko družin videla, takih velikih, ne, tako, tudi recimo, ko gremo v Kočevski Rog ali to, v glavnem vidim bumerje, ne, tako vsaka čast tem katoliškim ali pa novosrdaškim, da še pridejo, no, se mi zdi, da niso čist pravi bumerji, da jim ni mar samo za sebe, ampak da še da skrbijo tudi za naše narojene in to. Vidim pa, in tudi recimo tam, ko gremo v Rog, imajo ta čut, ne, se pravi, teh nepokopanih žrtev druge svetovne vojne, revolucije. Vidim pa primanjkljaj takih družin, recimo z najstniki, tudi manjšimi otroki in to. To me skrbi, ker se mi zdi, da enostavno te družine so v enih takih stiskah, jim enostavno ta modernizem ne uspe ponuditi ene take kohezivne sile, da bi kot družina preprosto rekli, evo, zdaj pa mi se zavzemamo za nedotakljivo življenje in gremo na vse tri izhode za življenje, ker pač se pogovarjamo o tem, to je vrednota, se podbatira in tudi če kdaj kaka slaba volja, se potem na koncu dneva razkadi, ker dejansko tudi otroci to vidijo, ne, kako naši fantje, ta starejša dva sta nosila zastavo, potem stali smo nosili transparente, malo smo pogovarjali, malo smo pojedli, tam se podružili in je bilo krasna izkušnja, ne, se pravi, ampak vidim, da so pa sodobne družine zelo krhke, ker, kot rečeno, je vse na teh človeških komandah, na teh človeških konsenzih in potem enostavno ti ubogi starši nimajo ničesar višjega od sebe nekako, da rečejo, no, ampak to nas povezuje, ne. V imenu tega bomo zdaj vsi se napakirali v kombi in gremo, ne. Tako da, zdaj sta še dva pohoda, v Mariboru in v Ljubljani, oba v soboto, samo da pogledam, da naredim malo EPP. Se pravi, v soboto dobrodošli na pohodu za življenje v Mariboru. To soboto, 28.9. ob 9.30 v Mariboru na Glavnem trgu ob Alojzijevi cerkvi. Se pravi, to soboto se vidimo, poskusite, pridite stari mladi. Žal mi je, da smo tam v glavnem laiki več ali manj sami.
slovenski Jeruzalem, se pravi, vsa hierarhija se bo v stični zgrnila, pa poslušala predsednico, kako mi ima povedati svojo laično zgodbo. Zelo malo hierarhije sem videla tam, v Kopru, ne vem, mislim, da je bil stolni župnik, pa morda je bil kak duhovnik. To me je, moram reči, da me je pogrelo. Smo šli tudi tja, pred tistim smo šli v stolnico k maši in smo pač iskali spoved. Sklepam, da je bil kak duhovnik tam, vsi brez kolarja, ne. Dragi duhovniki, prosim vas, ne samo, da pridete na neke prireditve, upam, da je kjer je bil, obleče se kot duhovniki, rabimo vas. Če druga ne za spoved ali pa da se kaj potožiš, to ni primerno, da vas ni v uniformi, ne. To absolutno ne. V glavnem, tudi hierarhijo pozivam, da pride, da je z ovcami, da ovce same ne peketamo okoli. In ja, tako prepišno, žalostno je. Zato ni čudno, da se na leto toliko tisoč otrok ubije. Zato bomo mi odgovarjali, ne? Tudi to, da zaključim. Zdaj, kdo pravi, ja, jaz sem zaključil, zdaj je že, pač to ni moja obveznost, je tvoja obveznost, ne? Kot sem rekla, zato bomo sojeni in tudi zlasti duhovniki, pa tudi mi laiki. Za vsakega otroka, ki ga neka ženska v nenačrtovani nosečnosti splavi, zato bomo vsi odgovarjali, ne vse isto, ne, ampak nismo odvezani od te odgovornosti, ne, mi kot Slovenci smo odgovorni, saj za te otroke, ki se v Sloveniji splavijo, smo vsi odgovorni, ne, se pravi, name, kar lahko naredimo, je, da gremo na ta shod, ampak na te shode, ne, ampak tudi v vsakdanjem življenju moramo graditi tako slovenski dom, v katerem bodo otroci sprejeti, ki jih ne bodo splavljali in drugače zlorabljali. In zato smo odgovorni vsi. Kot sem že v prejšnjih oddajah rekla, če ni človeka, ki ne bi vsaj nekaj lahko prispeval. Ti si star, recimo, nimaš pravice cele dneve igrati igric in se zabavati in gledati televizijo, tu pa, ne vem, že tvoja žlahta, recimo, mladi se koljejo po službah, ti ne predaš, ne vem, nekega boga, torej nekega posestva ali neko finančno osnovo, da bi lahko družina lažje se osvojila, zato ker hočeš biti šef do smrti in držiš vse v svojih rokah. Mame pol hodijo v službo, ker mislijo, da morajo, potem naredijo splav. To je zlasti na tej starejši generaciji, ki ima še veliko tudi finančnih in drugih vzvodov v rokah, velika odgovornost. Tudi zaradi takih opustitev ali zaradi takega egoizma se naredi veliko splavov, veliko zakonov gre narazen tudi zaradi staršev, ker so posesivni, ker ne pustijo mladi družini zadihati, se osamosvojiti. Vsak človek, ki svojih otrok ne spodbuja k osamosvajanju, je odgovoren za take stvari in bo pred Bogom odgovarjal in nima pravice do tega sebičnega posedanja na stare dni. Vsi lepo povabljeni na pohodu za življenje in glejte nas še naprej, glejte vse naše oddaje, všečkajte nas, delite nas, komentirajte, poglejte našo spletno trgovino, kupite naše odlične knjige. Hvala za vašo pozornost in z Bogom.